Prav lepo pozdravljeni v oddaji Pogled. Naš tokratni gost je duhovnik, pa lahko rečemo tudi publicist, tudi glasbenik, včasih ga vidimo s kitaro, tudi kakšno zapoje, Janez Turinek. Dobrodošli v našem studiu. Hvala lepa za povabilo. Dejal sem, da včasih tudi kakšno zapojete, kako hudomušno. Malce sva se dogovarjali, da te mogoče prišli s kitaro, pa vidim, da je ni. To sem pa pozabil. Pa tudi moram povedati, da mi je struna počla v cerkvi zadnjič. Male sem učil neko pesem, ne? In jaz imam vedno, ko imam otroke, ne, ob seb, vedno jim govorim bolj na glas, ne? Pa sem pa jaz tudi hkrati hotel bolj na glas igrati in je kar naenkrat pink naredilo in je. In je šla. Spomnite se pa, ne, kje sva se srečala prvič? V Zagrebu? Tako je. Aha. Zanimivo, ne? Ja. Jaz vas že dolgo sledim, tudi preko vaših kolumn, tudi včasih na kakšnem zborovanju, ki je kritičnega poveste. No, potem pa nekje v tujini, ne? Ja, čeprav meni Zagreb konkretno ni taka tujina. Jaz že odkar sem duhovnik, sem kar zelo pogosto v Zagrebu, ne? Malo službeno. Malo tudi, da športam dol, ne, recimo Zagreb ima zelo lep športno-rekreacijski center Jarun, ne, tam se dam na svoje rolerje in grem skozi mesto. Enkrat se spomnim, kako sem s svojimi rolerji noter v tole kanalizacijsko tiste rebra se zahaklal in sem padel, ne. In so se smejali neki mulci tam, ne. Samo sem si jaz mislil, če bi vi vedeli, da sem Slovenc, pa še župnik, ne, pol bi se šele smejali. Aha, tega niso vedeli. Ne, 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 ne. Zato tam dol mi paše, ker ne vejo, ne, da sem Slovenc, pa ne, da sem recimo duhovnik, zato ker je to le milijonsko mesto, ne. In zdaj, zadnjič, ko ste bili takrat, no, ne vem, če je bilo to zadnjič, ampak ko sva se midva srečala v Zagrebu, je bilo to prav zanimivo, ker je bil takrat predstavitev filma Huda jama, strogo čuvana tajna, torej skrita skrivnost, strogo zakrita skrivnost. Film Romana Leljaka, tudi naše televizije je malce pri tem filmu sodelovala, nekaj naših posnetkov je. In dvakrat nabito polna dvorana. Ne? To v škofijski glavni dvorani. Tako, zdravim katedrale. Ne? Ja, ja. No, jaz se to ne čudim, ne, zaradi tega, ker se mi zdi, da so Hrvati veliko bolj dovzetni tudi za te skrivnosti, ki si jih morda mi ne upamo takoj vzeti v roke. Ne. Tako da, ker recimo tam na Hrvaškem srečam mladino, ki se za to zanima. Ne. Zanimivo, ja. Pri nas, bom rekel, se mladina noče s temi stvarmi preveč ukvarjati oziroma si misli, to je stvar, ki je stvar naših dedkov, ne. Ali pa zgodovinarjev. Ali pa, reče, ja, ali pa zgodovinarjev. Tega ja. Se bova zagotovo še dotaknila. Mimo grede, tudi potem sem videl, da je bila premiera filma tudi v Splitu. Tako, na prosto oko bi lahko dejal dvorana za 2000 ljudi, ampak res ne bi to polna spet. Ne? Tako da res je veliko zanimanja. Mene pa zanima, kaj, še precej mladi ste, ne? Kaj nekoga pripelje do tega, da se odloči, da bo duhovnik in s tem nekako se odloči, da ne bo imel svoje lastne družine. Ja, zdaj verjetno ima vsak duhovnik eno svojo zgodbo. Ne? Zdaj, če jaz se na svojo osredotočim. Ne? Zdaj, ko greš v duhovniški poklic, v bistvu ne greš za to, da ne boš imel svoje družine. Ne? To dobiš kar malo s paketom. Ne? Ti greš zaradi nečesa drugega. Ne? Ti hočeš ljudem, torej Boga, ki si ga oseb začutil, ne? Predstaviti in ga ne zapakirati v nekaj, ampak da se Bog po tebi razodeva lahko. Ne? Zdaj, moja zgodba je taka, jaz sem bil predviden za očetovega naslednika na kmetiji. Ne? Štiri otroci ste, ne? Štirje fantje. Štirje fantje. Štirje fantje, ja. Gavnari.
Ja, res smo gavnari, ne? Jaz sem tretji. Ne? In jaz moram za sebe reči, jaz sem imel tako prekrasno otroštvo. Ne? Vse skozi, ko kakega človeka vidim, ne? Jaz takoj pomislim na njegovo otroštvo. Pa naj bo to človek, ki je krasen človek ali pa nekdo, ki ima mogoče kakšne probleme. Ne? Vedno pomislim, kako otroštvo je ta človek imel. Ne? Kje je bilo to otroštvo? Pri Šoštanju. Ena mala vasica, skorno pri Šoštanju. Pa, glede, ko vas pogledam v oči, ne? Ja. V očkah so take iskrice, pa malce navihane. Verjetno ste bili bratje malo navihani, ja? Vete, nismo imeli veliko sosedov, prijateljev. Mi smo bili za sebe država, ne? Ker smo štirje, ne? In mi smo imeli drug drugega. Ne? V ključnih zadevah smo vedno potegnali skupaj. Ne? Tako da se nismo preveč družili z drugimi skupinami v vasi. Ne? Ker če smo še kakega bratranca potegnali, smo že bili kar za kako malo nogometno ekipo. Ne? Tako da nismo tega rabili. Ne? In se sem rekel, ne, torej, mene je pa moj oče predvidel za naslednika že ob rojstvu. Da bi rekli, kako, ne. Ime mi je dal poseb, ne. Aha, Janez. Ja, on je Ivan, jaz sem Janez, ne. Ime mi je dal po sebi, ne. In jaz sem kot otrok rastel ob njem, on me je posod predstavljal, da bom jaz njegov birt. Ne, pač birt, ne, nemška, ponemčena beseda. Meni je to tudi kar godlo, ne, fajn, super, ne. Bil sem ponosen, še danes sem ponosen na svojega očeta, ne. No, ampak, ko sem bil pa 15 let star, ne, se je pa zgodil en šok v naši družini, ne. Mati je umrla, 2 meseca bila bolana in je umrla, ne. Mislim, to je bil tak, en tak res veliki petek za mojo družino, ne. Jaz sem bil dlih, ne, 15 star, ne, to so taka prelomna, ja, leta. Težka leta, ne. In v trenutku je bilo treba odrastiti, ne. V trenutku, ne, to ni bilo potem več časa za, ne, da bi skupaj z svojimi vrstniki šel po stopnički gor, ne, ampak sem mogel biti kar odrasel, ne. Tudi moj najmlajši brat, ne, jaz sem tretji, pa en je še pa 4 leta mlajši, ne. No, ampak sem vesel, ne, to preizkušnjo smo, še bolj nas je to povezalo, ne. Torej, vsi moji bratje so, bom rekel, so se izšolali, dva sta strojna, diplomirana inženirja, ne. Vsi smo v tehniki, tudi jaz sem prej hodil v elektrotehnično šolo. Najprej. Ne, torej tudi v tistem času, ko se je zgodila smrt moje mame, sem hodil na elektro, ne. Dva smo na elektro, dva pa strojna. Tudi ne? Dokončali to tehnično? Ja, ja. Predvideni smo bili ali bomo v Gorenju ali pa v elektrarni, ne, pač naš atle. Izbira je bila, pa še vedno je. Izbira je še vedno, ne. In imamo, eden je v Gorenju, eden je v elektrarni, brat, ne. Tako da je, ne, glede tega vse štima. No, ampak pri men se je pa, ne, torej smrt sem imel pred očmi, ne, takrat v tistem obdobju. In ko imaš smrt pred očmi, ne, moraš začeti tudi res, resno gledati, kaj je pa tam preko, ne. Ne. In potem sem začel v tistem letu po dogodku, ne, zbirati svoje vrstnike v svoji domači župniji. Ne. Jaz nisem bil nikoli ministrant, pa nisem bil blizu oltarja, jaz sem bil pevc cerkveni. Ne. In sem zbiral svoje vrstnike, ne, da smo se ob petkih, vsak petek dobili in sem jaz telefonaral, da sem jih ja dobil. Ne. Kolikor prostega časa smo imeli, sem jih jaz zbiral tam v župniji. Ne. In pa sem to tam, ko je bil tretji, četrti letnik, ne, sem jaz rekel, to bi jaz delal vse življenje. Ne. Ne, za to mladino, da bi ta mladež imela en dom. Ne. No in potem imam pa, jaz imam, moj krstni boter je tudi duhovnik, ne, stric moj, od očeta brat, ne. Ki še vedno deluje? Ja, ja, na Vranskem. Aha, pri naš nekdani sodelavec Janko Slabe, misionar,
se mi zdi, da je bil to njegov sošolec. Sošolec, ja, ja. Sta ga letnik. Nekako privabil takrat v tisti dom za duhovnike. Ne, tako, na Vranskem. Ja. Kjer je tudi potem končal svoje življenje. Ja, ja. Ja, torej, na Vranskem je moj stric bil takrat župnik, ne? In on je kot boter, ne? Jaz toliko krat danes kot duhovnik poudarjam vlogo botra, ne? Da ni, ko se po medijih kregajo, zdaj, kdo bo tista koroška dečka posvojil, ne? Ali imel na mesto mame in očeta. Ne? Jaz jim govorim, da vloga botra ni nekaj, kar je stvar preteklosti. Ne? Nekoč je imel boter to vlogo, da je nadomestil starše. Ne? In recimo ta moj stric, ne, duhovnik, on je bil tisti, ne, ki je prišel, ko je bilo najbolj napeto v familijo, ne, na obisk, na kratek obisk in je napetost popustila. Ne? Aha. Ja, in torej tisto obdobje, najbolj težavno, ne, smo premagali. Z njegovo pomočjo tudi. Z njegovo pomočjo, ne. In danes, ko gledam nazaj na svojo preteklost, ne, lahko še toliko bolj rečem, da za vsakim velikim petkom pride velika noč. Ne? Uh-huh. Za vsakim velikim petkom. Ne? Ja. Potem je bilo tudi tak, ne, da jaz, ko sem postal duhovnik, ne, moj oče, ker sem bil njegov naslednik, predviden, ni najbolj podpiral moje odločitve, uh-huh. Vsaj z začetku. Ne? Ampak se je zgodilo, da me je ob prvih večjih počitnicah, ko sem prišel domov, vlak povozil, ne? Z njegovim avtom. Ne? Torej, v avtu sem bil in me je vlak tiščal 70 metrov, dol čez neki most letel, ne? In sem pač po nekem čudežu, ne? Preživel. Nič mi ni bilo. Ne? Avto je bil totalno uničen, ne? Men pa nič ni bilo. Ne? Ampak to je bil za očeta, bom rekel. Znak. Pusti, ne? Pusti. Ja. Da vas je Bog sprejel k sebi, ne? Tako, ne? Ker Sami pa tega klica niste tako dojemali. Nekateri duhovniki rečejo, da so dobili nek klic od Boga, da se je treba posvetiti duhovniškemu poklicu. Tak bom rekel. Klic kot tak, ne? Morda bi lahko knjigo napisal. Uh-huh. Ne, o tem, ne? Je že bil, ne? Ampak se mi zdi, da je to tako nekaj mojega, da morda ne bi zdajle to mogel kar tako govoriti, ne? Ampak ja, je, se pravim, je klic, ne? Je vsekakor klic. Je klic. Uh-huh. Ne? In ta klic me še vedno spremlja. Uh-huh. Ne? In ste potem šli v semenišče? Kam? Ja, po elektrotehnični šoli sem šel v Mariborsko bogoslovje. Še verjetno prej vojsko? Ne, po drugem letniku sem šel v klinični center. Aha. 7 mesecev sem pač po celi kliniki vozil paciente. Potem sem se pa vrnil nazaj v tretji letnik. Aha, tako je bilo to. Uh-huh. In kako je bilo pa tam? Tam ste se pa že soočili s tem verjetno, ne? Da družine ne bo. Ja, da družine... So za obljube, ne? So za obljube, ja. Celibatu, recimo, celibat, ne? Recimo ljudje ali pa mladi mladeniči, uh-huh. Verjetno najprej pomislijo samo na to. Ja, čisto ne? Logično, ne? Ja. Čeprav, meni ni tako logično. Uh-huh. Ne? Ker, se pravim, jaz sem to pač dobil v paketu, ne? Ja. In to pač sprejemaš z leti, toliko bolj, ne? Ampak, da bi pa zdaj, se pravim, ne greš za duhovnika, da bo prvi razlog, da bi bil to, ne? Nikakor ne. Tizmo, kjer je to razlog, boljš, da ne gre. Ne? Torej, z ženskim svetom, ko reče, kakšen mladenič, jaz imam pa punce rad, mu jaz rečem, če jih ne bi imel, te sploh ne bi vabil, ne? Uh-huh. Ne? Torej, seveda, odnos do žensk moraš imeti normalen, ne? Ne moraš... Zdaj, nekdo... Ni vse v spolnosti, ne? Ne. Zagotovo, ne? Sploh ne, ne. Je pa dobro, če ima človek izkušnje na tem področju. Zagotovo, ne? Ja. Ja, da ne gre v to, da bi ga potem, da bi to, ne vem, bilo Adamovo jabolko celo duhovništvo, ja pa te plati pa nisem, ne, dal skozi, tak da. Pa mislim, da kar nekateri duhovniki, mislim, da tudi dr. Ivan Štuhec je tudi že o tem dosti odkrito govoril v nekaterih intervjujih, da
ga ne bi čisto nič motilo, ne, če bi bila ta zapoved ali pa ta zaobljuba celibata nekako odpravljena, pa da bi se lahko tudi duhovniki, tako kot se recimo lahko pravoslavni ali pa tudi veličanske cerkve, pa še kje druge, lahko poročili, imeli svojo družino. Ne? Kako pa vi na to gledate? No, mene je v neki televizijski oddaji Piramida nekoč izval, mislim, da je bil tisti glasbenik Jože Činč. Ne? Pač je postal on meni vprašanje, a ne ti župnik, da bi se poročil, če ne bi bilo celibata. Ne? Pa ne vem, kakšen odgovor je pričakoval, pa sem si rekel, ja, bi se. Ne? Pa ni imel več... ne, železa, ne, da bi ga vrgel peč. Ampak, tako bom rekel, ne, jaz ta to zapoved ali pa celibat, ne, pač to se moraš vsak dan odločiti, ja. Ne, za to. Ne moraš to se reči, ja, zdaj pa ta mesec, ja, zdaj bomo šli pa na dopust, ne, bomo dali to dol, ne, pač za to se moraš sproti odločiti, ne, pa hkrati je tudi tako, ne, vsej dobenega ne držimo v tem poklicu. Ne? Tudi ja, se celo papež se je zdaj srečal z nekdanjimi duhovniki. Ne? Tudi duhovnik od cvirk, če se ne motim. Tudi čov, ja, pa ima zdaj pač, družino. Ne? Ja, pa še malo si kdo. Ja, mislim, jaz jih ne obsojam. Ja, seveda, zagotovo ne. V bistvu, bolj se mi je vedno, ne, ker jaz sem pač zdrav kmečki fant in bom to vedno ostal, bolj se mi je upiralo, če sem srečal oziroma to sem rekel, da se to sploh ne sme pojavljati, ne, če se je homoseksualnost pojavljala znotraj, ne vem, semenišča ali pa celo potem kasneje. Ne. Proti temu pa sem, ne, zato ker to je za mene osebno pohujšanje, ne, pa nimam nič proti osebam, ki imajo taka nagnje, ampak tukaj not v ta poklic, naj se ne gre skrivat, ne? Ker to se mi zdi, da je eno tako skrivanje, ki lahko večjo škodo naredi, kot pa potem, kot pa nek blagoslov, ki ga moraš. Zato ker v kulturah tam preko luže, ne, duhovnika kličejo oče, ne? Ja. In moraš imeti torej moraš biti ponos na svojega očeta. Ne? Tudi tu rečejo kdaj oče, vam rečejo kdaj oče. Ja, zdaj tile, vete, pubertetniki, ki so stari 15 let, ne, ti se bolj pač hecajo, kako naj vas kličemo, župnik, gospod župnik, ali oče, ali ata, ali ne. Mi smo včasih rekli, kar samo gospod. Zanimivo, saj v naših koncih. Ja, ne? Ja. Niti ne župnik, ampak samo gospod. Ne? Ja, ja. Ker takrat so bili tovariši še, ne? Ja, ja. Drugi, pač ne? Samo zdravnik pa župnik sta bila gospoda. Ne? Ja. No, verjetno je tudi veliko teh stereotipov, ki tudi vas motijo, ali pa posploševanja, ne? Ko se kje ugotovi, pa prav je, ne? Če se ugotovi, pa da se ga tudi da na pranger kakšnega duhovnika, ki se umaže s pedofilstvom. Ne? Posod so izjeme, posod se to dogaja, ne samo v duhovniškem poklicu, mimo grede. Vi pa ste prišli v tako župnijo. Ne? Ja, torej, jaz sem prišel v župnijo Artiče, ko je ravno bil moj predhodnik na zatožni klopi zaradi tega. Zdaj, najprej, jaz sem bil blizu tam kot kaplan, ne? In jaz sem se sam za to javil, ne? Ker gospod Škof in okoliški duhovniki niso vedeli, kako bi zdaj to zdaj reševali, ne? In jaz sem sam dvignil roko, pa bom pa jaz to, ne? Se ne more biti tak bav, ne? Potem pa, ko so mojega predhodnika mediji zagrabili kot kost, kot psi, ne, bom rekel, ali pa kot hijene, se upravičujem, sem pa jaz se ustrašil, ne, kaj jaz rinem v neko, zato ker je ta župnija bila tako zaznamovana, kot ona gor v Avstriji, ko je tisti Fritzl bil, ne. Mislim, jaz sem si mislil, ne rin nekam, kjer je blato, ne, pojdi na neko normalno faro, ne. In sem tudi povedal gospodu Škofu takrat, ko potem, ko je na moje javljanje pa po 2 mesecih odgovoril, da bi pa ko jaz, ne, to prevzel z Avgustom, sem rekel, ja, mene je ata učil, da se za nevesto sam se jo enkrat praša in če je odgovor ne ali pa ni odgovora, se pa drugo najde, ne. To je fara mišljena, ne. Ja, pa je takrat rekel, da to takrat še ni bilo zrelo, ne, 2 mesece nazaj, da zdaj pa išče. No, in potem sem sprejel, ne, po nekem pogovoru, tako sva videla, da bi to šlo, ne. Potem pa, ko sem prišel tja,
Vam povem, da prve pol leta je bilo zelo težko. Ne? Jaz sem se počutil, kot da sem Malgarjeva ovca. Ne? Posod, kjer sem se, kjerkoli sem se pojavil, ne vem, v gostilni, ne? Ko sem povedal, da sem artiški župnik, ne? A ja, ne? So se kar celo odmikali. Recimo, mene je prvi dan, ko sem prišel na Faro, čakale, mi je prinesel eden, jaz drugače Slovenskih novic ne berem, ampak je bil članek veliki na prvi strani, artiški župnik malo v zaporu. Ne? Jaz sem pač poklical urednika novic, so neko, gospod, lejte, tukaj kliče artiški župnik, zdaj danes piše, da bom kmalo v zaporu, ne, pač priznam, da malo hiter vozim, da me policaji poznajo, ne, ampak zaprli me še zaradi tega ne bojo, ne. Tako da prosim, da se opravičite ali pa karkoli, ne, da nehate. Je pa rekel, on, ja, se vsi vedo, za koga grejo. Jaz sem rekel, sem, zdaj sem jaz to, ne? Ne, torej, župnik v Artičah. Ne? Ja, ne? In potem sem pač obnavljal tisto župnišče počasi. Karkoli se mi je zdelo, da sem se lotil, se mi je zdelo, kot da je padlo na kamnita tla, ne? Nič ni nekaj pognalo. No, potem je pa prišlo. Postal sem pa, ja, to je bil pa en tak božji žegen, postal sem pa v prvem momentu, ko sem prišel tja, pa prijatelj od te naše najbolje uvrščene na Evroviziji, pevke Nuše Derenda, njeno družino, ne. Torej, pri njih sem imel pa skozi podpor, ne, in jo imam še danes, Bogu hvala za njih. Ampak potem sem tudi preko nje, ne, ker sem bil enkrat njena ozadje v oddaji Piramida, ne? Sem bil tudi sam čez eno leto klica na to oddajo, ne? Televizijska oddaja Piramida. Ne? Erika Žnidaršič. Ja. Ne? In sem pač šel, ne? Jaz sem si mislil, sej vzeti me nimajo kaj. Ne? Šel sem. Ne? In tudi nisem šel zmagati, ne? Ker mislim pač tisto, men to... Tam, kdo je bolj pameten od treh, ne, se mi je zdelo vedno neumno. Ne, tako med mojimi brati, ne, se ta starejši vedno poheca. Jaz sem še bil pameten, ne, za vas tri je pa malo manj ostalo. Ne, pač znamo se pohecati drug z drugim. Ne. Ampak, ko sem šel pa tja, ne, na tisto piramido, jaz nisem ljudem nič povedal. Aha. Nič nisem jim povedal, ne? Pač nikoli te javni nastopi, kjerkoli. Še škofo nisem vedel, da moram povedati. Ne? Jaz sem dva dni prej pač mu napisal neki mail, elektronsko pošto, da pač ga obveščam, ne? Ampak potem sem dobil nazaj odgovor, da mi pripoveduje, ne? Da ga moram zadovoljenje vprašati. Jaz pač nisem vedel, ne? Jaz nisem vedel, da ga moram zadovoljenje vprašati. Bote rekli, kako sem študiral crkveno pravo. Ne? V glavnem, pa sem vse en šel, ne? A ste ga vprašali? Zadovoljenje potem? Ja, ne, ker ni bilo več časa. Ni bilo več časa. Jaz sem že bil drug dan na vrsti, ne? Aha. Šel tako, ne? To je bil takrat načkov? Gospod Stres, ja. Sicer... Tudi v tem studiju je že bil, no. A tudi. Smo ga gostili preden, ja. Preden je bil potem odstavljen, nekako. Ja, ja. No, se ni v bistvu on pisal tistega odgovora, je nekdo drug napisal, smo kasneje ugotovili, ne, on sploh ni ve, on je bil vesel potem, ko je zvedel za rezultat, ne. Ste dobro predstavljali cerkev, tako, ja, vete, ker je bilo poklic. strah jih je bilo, ne, oziroma cerkvi je vedno majčken straha, ne, da ne bi kdo šel morda čez neko mejo ali karkoli, ne, vse mogoče je upravičeno, ne. No, ampak v Afari je bilo pa tako, ko sem tretjič prišel na tisto piramido, ne, trikrat, druge sem šel štirkrat, ampak ko sem šel tretjič, prvič pa drugič ni bilo nič, ne, pri nedeljski maši, ker nič, tako smo bili ko vedno. Ko sem pa bil tretjič, sem pa prav ono čutil, da so mi dali ljudje vedeti, da si pa naš. Aha. Ponosni smo na tebe, ne, nas dober predstavljaš, ne, tak neko hvaležnost sem začutil, ne. In potem se je kar naenkrat naredil en kliker, ne, so začeli mladi hoditi, mladi fantje so prišli na vrate. In mimo glede niste bili več pedofil, ne? Ne, mislim, ne, tisto za mene je pol vse laufalo. So prišli mladeniči z krampi pa lopatami, rabite kako pomoč, ne.
In potem smo naredili nogometno igrišče, klet smo obnovili. Mislim, sploh ni bilo več, jaz sploh nisem vedel več, kakšne izzive si še naj tam zastavim sam, ne? Ker je bilo vse uresničeno. In nauk zgodbe je, ne? Človeka treba mu dati priložnost, da ga spoznaš. Ne? Ja, točno. Točno. In ti ljudje so potem s temi, predvsem za svojo, generacijo, ne? Zato sem vesel, da sem svojo generacijo dobil. Ne? Ker meni to največ, oni so prihodnost. Ne? Tako je. Oni imajo zdaj otroke. Ne? In če njih imam v cerkvi, pol je to to. Je bilo kar hudo oditi potem iz te župnije. Ja, jaz sem potem, potem sem dobil eno tako ponudbo mamljivo, ne, da bi študiral še naprej in bil, to je bila pa moja želja, preden sem šel v Artiče že, da bi šel v Francijo, kjer imam jaz sorodnike. Jaz sem v Parizu eno teto, ne, in pač ona je tudi zaslužna, da sem se lahko francoščino naučil že od 97. leta naprej, ne. Škof Smej, tak svetnik, on je pisal prošnje za mene, ne, ko še jaz nisem nič znal reči oui ali pa no, ne. On je vse to napisal, zato da sem jaz tam dobival štipendije, ne. Zdaj pa takrat pa prišla ena ponudba, da lahko jaz grem po diplomski študij, pa da postanem župnik tam, v to, kar je, na primer, gospod Pečovnik v Berlino, ne. On me je veru kučil, ne. Mentor ali pa, ja, ne, dobrotnik skupine Dori, ne. Dori, ja. Ne, in sem to ponudbo sprejel, ne. Jaz sem jo sprejel tudi, ne, jaz sem otrokom, jaz sem te artiške otroke. Ta artiška fara je kar naenkrat postala za Slovenijo to, kar je zdaj Sevnica za svet, ne. Z Melanijo, ne. Ja, ne. In sem te otroke, meni je vedno izziv otroku dati krila, ne. Da mu pustiš, da lahko gre v svet, ne. Brez Red Bulla, ne. Brez Red Bulla. Ja, brez Red Bulla. Ne, da si upa iti ven iz gnezda, upal si pa bo iti iz gnezda samo, če bo imel eno izkušnjo, ne, nekoga, ki mu zaupa, ki ga spremlja tam na tej poti, ne. In jaz sem, takrat, ko sem odhajal, ne, jaz sem rekel otrokom, ko sem šel, ne, malo mečkem smo res solzni bili, sem rekel, lejte, vsi bote prišli, jaz sem šestim sem kitare podaril, ne, sem rekel, naučite se, takoj, ko bote znali nekaj zaigrati, bote imeli v Parizu koncert, ne, in so trenirali, ne, ampak moja pariška zgodba se je hiter končala, to je spet zgodba za drugo knjigo, ne, in sem prišel nazaj, ne. Potem sem bil celo nekaj časa pri mojem dragem stricu, župniku na Vranskem, ne. Potem pa me je gospod Škof prosil, Stanislav Lipovšek, če bi prevzel župnijo Senovo pa Koprivnica. Zelo moderno cerkvijo, ne? Ja, tukaj sem pa zdaj, tukaj je pa spet ena novost, ne, da sem prišel na župnijo, kjer je bil moj predhodnik, tak svetnik, ne. Bil je tudi Janez, ampak je bil skoraj enkrat večji od mene, ne, pretiravam. Skoraj 2 metra je bil pa res veliki, ne, tak veliki mož je bil. In pred njim si imel normalno malo rešpekt, ne. In potem sem jaz rekel ljudem, ko sem prišel, glejte, moj predhodnik je bil Janez prvi, jaz sem pa Janez drugi, ne. In tam nasproti oltarja sem si postavil podobo Janeza Pavla drugega. Tako veliko, ne, ker ta svetnik me pa skozi duhovništvo vse skozi spremlja, zaradi tega, ker on bil tista pika na i pri moji odločitvi za to. Jaz sem bil ravno maturant, ko je on prišel v Postojno in jaz sem se tam z njim rokoval, ne, me je blagoslovo. In tudi na vašem Facebook profilu se mi zdi, da je, ne? Ja, ja, ne bojte se, to me skozi spremlja, ne. Je to vaš papež? Ja, to je moj papež. Bolj kot zdajšnji? Ne, je zdajšnji tudi, ne. Tudi zdajšnji. Pa tudi Benedikt je bil, ne. Tudi, ja, ja. Mogoče bom bolj poduhovljen bil, ne. Bolj razmišljajoč. Tak bom rekel, on je zaznamoval mojo mladost. Ja, tako je, ja. Ne. Zdaj tega rabim pa za to obdobje. Ne. Celo, verjetno, če bi bil v času, ko sem jaz bil v Parizu, če bi že bil pa Frančišek, bi pa jaz verjetno tam ostal, ne? Ja.
Ampak so bili problemi, ne? Ja. Ne na vaši strani, ne? Ne, ja. Niso bili. Tako je. Pa ja. Ne bova teh, ne? Ne. Ne. Ja, prej uvodoma sem dejal dobro, da zaigrate kitaro, da kakšno pesem zapojete, da pa tudi kje napišete, vem, da včasih je za reporter, tudi kam drugam še, se lahko rečemo kot duhovnik tudi družbeno, pa tudi politično angažirate, ne? Da kaj poveste tisto, kar vas žuli, pa kar menite, da bi morala tudi javnost izvedeti. Ne? In včasih stopite komu na žul, ne? No, jaz si predvsem želim, da bi v tej naši mali Sloveniji, ne, da bi postali, da bi bil duhovnik, pa tudi vi, novinari, da bi mi bili tisti mediatori, ki bi omogočali dialog, ne, različno mnenje. Ja. Ne, ker dobro, sej, če stopi kdo ti na žul, ne, sej, to ni nič narobe, ne. Ampak tak, da bi pa se sovražili drug drugega, zaradi tega se mi zdi pa neumno. Ne? In jaz sem se pa vedno rad postavil v vlogo na stran tistega, ki je žrtev. Ne vem, zakaj, ampak to me pa spremlja od malih nog. Ne? Vedno na stran tistega, ki je žrtev. Ne? In pač normalno stopiš na žul, ne? Onemu, ki morda zmaga nepošteno. Ne? To je pa vedno tako. Ne? Kako gledate na, če greva zdaj na tisto temo, ki sva je začela, ko sva se srečala v Zagrebu, kako gledate na to, da še dan danes nismo uspeli dostojno poskrbeti za vse tiste, ki so bili recimo pometani zverinsko v te naše stotere, ne, povojne, morišča, ne, grobišča, jame in tako naprej. Ja, tudi jaz... tisto, kar naredimo, se mi zdi, da včasih potem naredimo mnogo, mnogo prepozno, pa tako bolj polovičarsko. Ne, ne tako recimo kot v Srebrenici, ne? S čimer se radi Slovenci primiramo. Smo polni pietete do tistega, kar se je zgodilo v Srebrenici, pa prav je, da smo, kjer vsako kost ne, žrtov pregledajo, poskušajo ugotoviti, čigava je, ne? Sorodnike obvestijo. Pri nas pa še kar ne moremo do tega. Sploh pa ne, da bi obsodili tiste, ki so te ljudi, nesrečnike, pometali, pomorili v te jame. No, prvo, kar se mi zdi najpomembnejše, je, da nehamo kazati drug na drugega s prstom, kdo je zdaj izdajalec, kdo je na pravi strani, kdo ni, ne? Ker v bistvu to je neumnost. Ne? Vsi smo na pravi strani, in vsi bomo se enkrat znašli na oni strani. Ne? Tako tist, ki je na primer Barbarin rov povzročal, ki je bil krvnik, oni so se pa že takoj znašli na drugi strani. Jaz jemnem Barbarin rov kot vhod v nebesa, rečem. Ne? Tu se je v Sloveniji odprlo. Ne? Zdaj, tisto... Morda zaradi tega, tudi ker sem duhovnik, ne, jaz nimam želje zdaj iskati storilcev, ne, prav je pa, da se ve, kdo so. Ne, da se pač obelodani, kdo je tudi to delal. Ne. Ampak vsaka stvar je tako. Prej, ko jo sprejmeš, ne, prej, ko jo vzameš, ko zagrabiš za roge. Prej delo problem, končano, prej je skristalizirano. Prej lahko gremo naprej. Ne? In zdaj, jaz sem na 1. novembra na pokopališču rekel, verjetno ni med nami danes nikogar tukaj, ki bi rekel, pustimo preteklost. Ker potem se lahko kar razidemo. Potem imamo lahko domov. Potrebujemo prižigati svečke pri svojih starših. 1. november je pol neumnost. Ne? Pa ne rabimo hoditi po kopališčih, če bomo govorili pustimo preteklost, ne? Ker to so naše korenine. Ne? Zdaj pa, res pa je, da je to težji del naše zgodovine. Ne? Sam, jaz mislim, da bi bilo treba najprej utišati tiste, ki še vedno s prstom kažejo na ljudi kot izdajalce ali pa ne, ki delijo ljudi na ene kot druge. Ne? Tudi recimo na spomenike. Po moje ne bo prej miru, dokler ne bo na vseh spomenikih, ne bo na kjerikoli strani pisalo tisto, kar zdaj piše v dober dobo, slovenskim vojakom iz prve svetovne vojne. Ne? Zdaj tu bo moglo pisati slovenskim vojakom iz druge svetovne vojne. Pa rdeča zvezda bo mogla iti dol, ne? Pa križ gor. Ne?
Ker pač, lejte, jaz sem iz družine, kjer smo štiri dali za tako imenovano narodno osvobodilno borbo. Ne? In potem, ko mi eden reče, da sem jaz klerofašist, ne, ko želim dialog povzročiti v tej naši nesrečni zgodovini, ne, mu rečem, pokaži mi ti štiri svoje iz svoje družine, ki so takrat dali življenje za... Ne, ker, za svobode, za revolucijo. Ne? Ja, moji so napisani v Velenju. Uh-huh. Ne? Ja. Torej, sem iz prave strani, če bi tako rekel. Ne? Uh-huh. Ampak ni prave strani, pa ne prave. Ne? To ni. Ne? Tako v prvi svetovni vojni so se eni borili za Avstro-Ogrsko, drugi pa za italijansko vojsko. Ne? Uh-huh. Zdaj so pa eni Slovenci na pravi strani, drugi pa niso. Ne, to je nonsens. Ne? Uh-huh. Kaj napovedujete? Ja, jaz napovedujem... Zdaj je 25 let, ne, samostojne Slovenije. Ja. Zdaj še 15 let, ne, tako da bomo Židom malo podobni. Ne. 40 let, ne, moramo po puščavi tej hoditi. Ne. Enostavno vsi tisti, ki nočejo sprejeti preteklosti take, kakršne je, bodo ostali v zadi. Ne, bodo res dejansko bodo postali del preteklosti. Stvar preteklosti. Ne. Prihodnost je v rokah tistih, ki sprejmejo preteklost taka, kakršna je, ne, brez olepševanj in gremo naprej. Ne. Uh-huh. Priješ v obljubljeno deželo. Kako gledate pa na slovensko politiko? Zdi se, da je Slovenija polarizirana na eno pa drugo stran, ampak sej v končni fazi, ne, sej, če gledamo zdaj ameriške volitve, ali pa katerekoli volitve, sej to je dobro, ne, da... Uh-huh. So pač različne možnosti, potem stehtaš, kdo ti bolj paše in tistega voliš. Ne? Ampak pri nas je pa mogoče pa še to zdaj narodno, da se mi pa zdi, da tudi na tej desni, tako imenovani pomladni strani, ni vse tako, kot bi si pomladniki želeli, recimo, da bi bilo manj teh javnih prepirov, pa da bi se mogoče kakšno stvar zmenili, kje v kakšni krčmi, tam skregali, če je treba, pa potem ven prišli spravljeni. Ne? Ja, to prepiranje je verjetno malo otročjeno. Uh-huh. Ne? Sam se mi zdi, da so politiki ravno tako kot vsi ostali, ne, ne nazadnje tudi duhovniki. Duhovniki, ki so bili v prejšnjem sistemu vzgojeni, ne, se imajo pač strah v sebi, ne? Uh-huh. Ki ga morda mi nimamo, ki smo mlajši. Ne? Torej, en tak strah pred to sivo preteklostjo je v vseh porah družbe. Ne? In isto politika. Ne? Zdaj, lahko nam pomaga tudi Trump, ki ima Slovenko, ne? Da prinese v Slovenijo, da ZDA podarijo Sloveniji višji kip svobode, kot je Kidričev kip v Ljubljani. Ne? Da bi bil za 2 metra višje. Ne? Da bi pač mora se spremeniti mišljenje teh ljudi, ne, da ta diktatorska preteklost, ki je bila pod Titom, ne, da enostavno ni bila človeka vredna v koreninah. Ne. Mogoče je pol bila. Ne, v čemer pričajo ne samo v Sloveniji, ne. Takrat v Zagrebu, ne, kjer smo se srečala, ne, mislim, da je njihov zgodovinar dejal, da je preko 1400 tudi pobojnih grobišč, tudi na Hrvaškem. Ne? Ja. Torej, cela je Jugoslavija, bivša je. Ne? Torej, so tisti, ki so fajn živeli, pobojnih, so na račun tega, kar se je zgodilo grdega, ne? Fajn živeli, bi lahko rekli. Ne? Tak da... Ljudem se je pa prepovedalo žalovati, ne? Niso smeli svečke prižigati tam, kjer so slutili, da je nekdo od svojcev. Ne? Tudi tam naš sodelavec Janko Slavije je vse do svoje smrti. Ja. Zdaj v nebesih je verjetno srečal svojega očeta, ki so mu ga umorili, mislim, da 46. 47. Ne? Leta. Ne? No, te zadeve, ne, sem ponosen na svojega očeta. Mene je pelo recimo v Kočevski Rog, ko sem še bil mulo. Ne? Me je oče moj pelo tja. Ne? Pa čeprav takrat nisem najbolj razumel, ne, kaj, ker tudi mi ni hotel nič reč, ne? Ampak, torej, ko sem pa malo odrastel, ne, mi je bilo tako jasno.
Tako jim je bilo jasno. Ne? In jaz enostavno, zdaj sem naredil si paviljon sočutja na Senovem, mislim si ga naredil. Ker sem na Titovi cesti živim. Ne? Uh-huh. Za mene je absurd, da živim leta 2016 na cesti, ki je imenovana po diktatorju, ki ima milijon ljudi na vesti. Pa poleg tega, da obstaja tudi odločba ustavnega sodišča, sicer res, da za tist primer, ne, ja. Ko so hoteli v Ljubljani poimenovati ulico, pa bi ustavno sodišče to prepovedalo, ampak za nazaj pa ni posegalo. No, ampak to je absurd, ne? Da mi nimamo to sami tega. Da to bi mogli mi sami. Ne? Torej, jaz imam med svojimi farani ljudi, ki so za to, da zadeva še naprej. Ne? Torej, mi si moramo sami naliti čistega vina, ker če ne nam ga bodo res migranti. Ne? Uh-huh. Ker oni pa imajo v sebi voljo do življenja, ne? Da preživijo. Ne? Mi torej s temi ikonami, kot so Tito, Kidrič, Kardel, s temi mi ne moramo tržnega gospodarstva ustvariti, zato ker naš kip svobode v Ljubljani, torej kip Kidriča, ne vem, če prodajo eno miniaturo njegovo, ne? Tako kip svobode v ZDA ali pa uh-huh. Tour Eiffel v Franciji, ne? Torej, to niso ikone, ki se prodajajo dobesedno ali pa tako. Ne, ne moreš. Ne? V Velenju, jaz sem tja hodil v šolo 4 leta, ne? Jaz nisem niti enega človeka še do danes srečal, da bi tam naredil selfi. Ne? Pri Tito, ne? Ne, dobeden. To je tako usamljen tam, ne? Grejo pa, tako jaz grem rolat v Zagreb, ne? Grejo pa v Kumrovc Slovenci. Ne? Takrat, ko je 24. 25. maj, grejo avtobusi iz Slovenije, ne, v Kumrovec. Včasih se človek vpraša, niso nobene knjige prebrali, ki je išla recimo potem, ko je že lahko išla. Ne? Jaz mislim, da je problem tukaj, jaz mojega ata kar naprej, ker pač on nas je vzgojil, ne, tudi sam je mogel biti v zadnjem delu. Ne? Jaz sem ljudem rekel, več kot jim rečem svojim ljudem, namestita, dejte rodbinsko sliko gor na steno. Ne? Bodte ponosni na svoje prednike. Ne? Torej, v času maršala Tita očitno pač ljudje niso mogli biti ponosni na svojega ata. Ne? Zato, ker ne razumem, zakaj nimaš ti svojega gor. Ne? Moj ata je tisti, ki je meni dal voljo do življenja. Ne? Ne maršal Tito, razen če bi bil 14. ali koliko mu je bil on boter, ne? Kot je rekel. Ne. Kako ste pa gledali pa spremljali ameriške volitve, pa to, da je naša Slovenka prišla v Belo hišo, pa njen sin, ne, ja. Ki mimo grede govori tudi slovensko. Ne? Ja, pri nas dol rečemo zdaj, da smo Senovo prisevnici, ne? Čeprav so še eni 3 kraji vmes, ampak vseeno. Ne? Jaz mislim, da smo lahko glede tega, da je ona Slovenka, ne, pa da je naučila svojega sina slovensko, da smo pač lahko, zaradi tega smo lahko ponosni, ne? Zdaj, če bomo še lahko zaradi česa drugega, je še sam plus, ne? Jaz bom rekel, molim za njo, no, da nas bo zastopala kot kraljica Estera v Svetem pismu Jude, ne? Pač kraljica Estera je prišla ravno takrat v belo hišo babilonskega kralja, ko so jude hodili iztrebiti. Ne? Uh-huh. Tudi mi, Slovenci, ne vem, nismo predvideni v tem nekem novem svetovnem redu, ki se zadnje stoletje ne, odvija v svetu. Ne? Nekako mi bi se mogli sramovati svoje identitete, svojih simbolov, ne? Ker tako smo tihi ozadaj, ne, spremljamo to. Ne, zdaj imamo pa kar naenkrat osebo v beli hiši, ki bi si jo Hrvati bi jo ponucali za, ne, bi med. Za med bi jo porabili, ne. Zdaj imamo pa mi, ne, in meni je tako hecno, da se eni zdaj ne znajo s tem, oziroma da gledajo z neko zavistjo. Ne vem, jaz sem pa vesel vsakega uspeha nekoga našega rojaka, ne. Mi moramo to mišljenje, to logiko preseči, ne, da mi rinemo drug drugega naprej, ne pa bremzamo. Ne. Uh-huh. Kako pa gledate na to težavo, oziroma na to problematiko z migracijami? Ne?
begunsko problematiko. Zdaj nekateri pravijo, begunec si do prve varne države, ne, kamor prideš, se prebiješ in ti potem nudi gostoljubje. In če tam nisi zadovoljen, se potem seliš, že nisi več begunec, ne? Si že bolj kot ne migrant, ne? Že iščeš boljše priložnosti, kar je čisto človeško, ne? Seveda, iščeš, kje ti bo boljše. Po drugi strani, ne? Pa, ko smo to spremljali, smo lahko res videli ogromno mladih moških. Ne? Pa če to preslikamo nazaj, tudi mi smo imeli samoosvojitveno vojno. Ne? Če bi si moški, ali pa veliko moških, šlo ven. Ne? Ne bi bilo nič, ne? Verjetno ne, ne. No, jaz spet tukaj pri migrantski krizi gledam Slovenijo iz čist drugega zornega kota kot ostali naši sosednji narodi. Mi še onih beguncev nismo sposobni sprejeti za svoje, ki so mogli 45 leta bežati, ne? Torej, mi še do danes nismo rekli dobrodošli Slovenci vsega sveta, ne? Ki ste mogli kadarkoli bežati, ne? Tisti, ki so imeli srečo, ne, da se niso tisti prvi pošiljki iz Avstrije vrnili, iz vitrin, ja. Ali pa civilisti, vrnili nazaj, ne. Ja, civilisti. Ja, ne. Ja. Torej, mi še teh nismo sprejeli. Ne. Zdaj, tukaj govoriti o naši neki solidarnosti. Jaz se vedno bojim, kadar so humanitarne katastrofe, tukaj pri nas hiter naletim na kako dvoličnost. Ne. Že takrat, ne, sicer so po meni skočili, ko so bile poplave. Ne, v Bosni. Ne. Takrat Bosni. Smo res zbirali, ne, cela Slovenija je zbirala za pomoč. Ja. Za odpravo. Ampak potem jaz sem, pa mislim, da ste na Twitteru napisali, pa na Facebooku, ja, ko se je zgodilo nekaj podobnega v Bulgariji. Ne, jaz sem to en mesec oziroma dva meseca prej je bilo to. Jaz sem napisal, ali bi podobno odziv humanitarne dobrote pri Slovencih na letu, tudi če bi pol Bulgarije zalilo, ne? Res, da sem še napisal izraz, ki se tiče tistih, ki so prišli ali kot ekonomski migranti, ali kot kasneje v tej balkanski vojni, tudi kot politični begunci, ne? Hnam, izraz, ki ni najlepši, se upravičujem za njega, ne? Trenirkari, ne? Posebej pri njih sem napisal, ne? In potem so skočili po meni, ne, če viš, da nisem človek, ne, pa čeprav me dobedno teh ljudi osebno ne pozna, ali pa me ni videl tako osebno kot vi. Ampak čez en mesec se je zgodilo, ne, v Bulgariji. Jaz ne rečem, če ljudje, ki imajo sorodnike v predelih, kjer so se naravne katastrofe zgodile, da se tako odzovejo, jaz bi se tudi. Ne? Če se v Skornjem zgodi nesreča, en plas je eno hišo zasul, jaz sem organiziral koncert, ne? Sem te pevce iz cele Slovenije pa nušal skup zbral, ne? Da so zbrali nekaj za tiste ljudi. Ne? Vse se vsi odzovemo za svoje, hvala Bogu. Ne? Ampak takrat se spomnim, ne? Tudi Caritas ne? Se je odzvala v prvi. Za Bulgare sem pa pol jaz napisal eno sporočilo za Caritas, kaj, a Bulgarom ne bomo pomagali, ne? So tudi oni ljudje. Pa je bilo še hujše. Ne? Ampak, ker je, bom rekel, Bulgarija, zdaj še bolj razumem, ko berem tole nesrečno knjigo od Igorja Omerza. Orveljevo leto. Ne? Agopa Stepanjana. Tako, ne. Leto 84. Ja. Vse verjetno ste pa Orvelovo leta 1984 tudi prebrali. Ne? Ja, ja, tako. Ja. Razumete malce to, dosti te lažne solidarnosti. Tako, ja. Ne, in lažna solidarnost ni dobra, ne. Če pomagaš, pomagaš vsem, ne. Tako, brez izjeme. Brez izjeme, pa brez narodnosti, ja, pa brez verske pripadnosti. Ali pa barve kože, ali pa kakrkoli, ja. Ja, tako da včasih je dobro tudi kakšen tweet ali pa kakšen, ja, kakšno Facebook sporočilo. Ne? Res pa je, da je pa treba mirka, da kake meje ne prestopiš, ne? Da se kdo ne bi preveč sovražno nastrojil pol proti tebi. Ne? Veliko je tega, ne? Po teh socialnih omrežjih. No, samo to je zaradi tega,
ker dejansko, ker si ne upamo povedati resnice o preteklosti svoji, ne, v bistvu vse skozi živimo v neki družbi, kjer se veliko igra. Torej, igralcev je ogromno med nami, ne, pa čeprav je kvaliteten Igor Ban, Ivo Ban, ne, med igralci, ki ga jaz visoko cenim, ne, pa še kakšen se najde, ampak drugi so pa naučeni igralci, ne. Meni je žal, ne, da že naš šolski sistem spodbuja igralništvo. Ne? Torej, otrokom jaz sicer hrvaški izraz glumljen, jer imam rajši, ne, še več pove, ampak otrokom govorim, ne puste si vzeti spontanosti. Ne? Bote to, kar ste, ne? Ker meni je pač uspelo, jaz ne vem, sem imel tako srečo, da sem imel take učitelje ob sebi, da so me spustili preko, ne? Da mi ni bilo treba igrati. Ne? Skozi ves šolski sistem sem nekako šel. Ne? Da sem lahko ostal danes še vedno to, kar sem bil nekoč tam gor tisti krpi zemlje v Skornjem pri Šoštanju. Ja, se mi zdi, da je premalo tudi to, kot ste dejali, te spontanosti, ne, da se nekako vsakšnega, ne, ukalupira, ne, takole moraš ravnati, pa nič drugače, ja. Ne, ker če ne si družbeno nesprejemljiv. Tako. Ampak se to poznamo že tisti, ki smo v prejšnjem sistemu živeli. O določenih ljudeh se ni smelo govoriti. Če so koga soseda tam zaprli, smo rekli, nekaj je že moralo biti na tem. Ja, ne. Ja. In to potem ostane. To je tisto, ne, bom šel jaz stran, se bom odmaknil, ne. Smo pa zelo solidarni preko mobitel številk, ne. To pa. To pa, ne. To pa, ja, ja. In potem se potešimo svojo lakoto po solidarnosti. Ja, pa smo s tem vse naredili. Ja, ja. Ni samo ja, to, ne. Ja. Včasih je pogovor več. Ja, ljudje, predvsem verjetno starejši, ne. Torej, oni tisti, ki so še živeli v času, ko se je harmonika na vasi oglašala, ko se je še zapelo. Za to nostalgijo pa tudi mene malo, ne, daje. Matra. Matra, ja. Ne tisto, ko smo se dobili, ne. Ker danes, tisto, kar sem jaz delal, ko sem mladino zbiral, ne, v župnišču, ne, danes se pač zbirajo na Facebooku ali pa, ne vem, ne? Oni imajo mrežo tam, ne? Mladina, ne? Tako je. Zdaj, slovenski duhovniki bi, mislim, imamo idealno priložnost spoznavati mladino. Ampak zaradi teh, bom rekel, varnostne razdalje, ne? Ki jo pač držimo iz razlogov, ki smo jih prej omenjala, se rajši ne objemate, ne? Se pozdravljate, ne? Mislim, tako. In zato, ker gledajte, slovenski kraji so pobrateni, ne vem, eni imajo v Nemčiji pobrateno mesto, eni v Srbiji, eni, ne? Ampak ne vem, koliko slovenskih mest je pa med sabo pobratenih, ali pa župni. Ne vem, s kom je pobratena župnija, recimo Kisovec, ne, morda bi se lahko Senovim, ne, ker imamo podobno cerkev, ne. Podobno cerkev, pa rudniško preteklost, recimo, ne, so stvari. In da se mladina sreča, ne, da vaša mladina pride dol k nam, ne, pa so prenočijo pri njih, pa se čez dan dogajajo delavnice, ne, pa molitev, pa naši gor pridejo, ne. Mislim, priložnosti je tisoč in ena danes v tem času, ne, sam zagrabiti jih je treba za roge, ne. Zdaj smo bolj prijatelji prek Facebooka, ne. Ja. Ker pa je res virtualni svet, ki pa je nevaren. Nekje sem raziskavo bral v Italiji med gimnazijci, da je skoraj za polovico upadel besednjak, ne, v te elektronski dobi, ja, ne, ja. Digitalni dobi, ne. To pa je navarno. Nihče skoraj da več knjig ne prebira, ne. Daljših sploh ne, ne. Ja. Vse je bolj tako na kratka sporočila, ja. Naslovi, ne. In zato je tudi popačeno razumevanje, ko nekoga nekaj obtoži, aha. Ja, ja. Ne. Ja, zdaj, zato sem še toliko bolj vesel, ne, ko sem zvedel, da je prva dama Bele hiše svojega sina naučila slovensko, ne. Mislim, ker tudi, recimo, ta škof Smej, ko sem ga prej omenil, ne,
On je meni, ko mi je omogočil s tistimi prošnjami, ko mi je pisal, ne, da grem v svet, ne, on mi je z svojim stilom življenja, ko sem jaz videl tiste slovarje, nemški, latinski, francoski, angleški, ne, on to kar tako vam pobira, pa kar piše, ne, mislim, on mačarsko, če celo mačarsko. Torej, mi smo prisiljeni biti, recimo duhovniki sploh, ne, da smo vsaj majčkeno poligloti, ne. Pa če jaz, če bi se še enkrat rodil, jaz bi se sam jezike učil, ne. Ker potem, ko ti se tujih jezikov učiš, znaš slovenščino tudi negovati, ne. Iščeš pravo besedo, ker če ti hočeš iz tujega jezika neki v lep slovenski jezik prevesti, ne, iščeš besedo, postaneš podoben prevajalcem svetega pisma, ne. Uh-huh. Jaz, mene zdaj, recimo, ko berem kako besedilo iz svetega pisma, že kar vem približno, iz kakega okolja je bil prevajalc, ne. Ker če si ti na kmetih rastel, ne, napišeš drugače, kot pa če si v bloku o ovcah, ne. Uh-huh. Ja. Tako da se vidi tudi potem, ne? Ja, se vidi. Avtorjev podpis, ja. Življenjski podpis. Ja, nekako so prišla, ne, do zaključka. Uh-huh. Hvala za obisk v studio. Jaz upam, da se še kdaj srečava, ne? Jaz bom zdaj povabil na Senovo. Na Senovem imamo cerkev Ustalega odrešenika. Uh-huh. Ne, torej, dobro, velika noč, ne, se je vsaka nedelja mala velika noč, ne, Ustali odrešenik. In zraven je bil 2 meseca pa pol, smo izdelovali paviljon sočutja. To je, in sicer je v njem zapisanih 180 imen žensk, ki so bile žrtve naše slovenske bratomorne revolucije. Ne, iz ljubljanske pokrajine, ki so zapisane v črnih bukvah, in ena je tudi iz naše župnije, ne, 8-letna deklica. Ne. Torej, v našem narodu jaz pričakujem, da ko človek sprejme svojo preteklost, ne, in da zaživi prihodnost, rabi najprej sočutje. Ne, torej, moramo to empatijo do drugega živeti, ne, ker ne gre brez tega. Brez tega pa res ni dobene prihodnosti. Ne. In ostali Kristus njega so najprej odkrile ženske. Ne? Zanimivo, ja. Ja, ženske so tiste, ki so prve bile priče vstajenja. Ne? In potem so one ponesle sporočilo prestrašenim možakarjem, ki so tam nekje, ne, čakajo, da bodo oni na vrsti za Kristusom. Uh-huh. Ne? One rečejo, ne, vstal je, kot je rekel. Ne? Ne? Živi. Tako da, dobrodošli. Okay, hvala. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.